Benjamin, morda za tiste, ki ne vedo, kako poteka v poklic, a to poštar prinese po pošti, ali ti to trener sporoči, ali ti to sporoči športni direktor kluba. Kako fant tvojih let zve, da je poklican v reprezentanco? Ja, zdaj pri članih dobimo ta spisek igralcev, ki so vabljeni na reprezentančne akcije strani tehničnega direktorja Grega Takrmavnarja. Drugač pa v mladinskih selekcijah pa prinesejo v garderobo trener oziroma pomočnik trenerja. Tako da v bistvu dobimo pa na po mailu ali pa sprintane liste, kjer pišejo vsi podatki, ki jih rabimo vedeti za to akcijo. A si pričakoval poklic? Zdaj spet si del izbrane vrste do 21 let. Kako se bo vrnil v dres z državnim grbom? Pa moram priznati, da v bistvu zdaj se vračam po neki poškodbi, ko sem jo staknul na reprezentačni akciji, tako da predvsem se fokusiram na to, da se čim hitreje vrnem v neko normalo. Definitivno sem si pa želel tega poklica, ker bi to pokazalo neko dobro moje delo skozi vso obdobje. Definitivno pa vsak poklic prinaša zelo veliko zadovoljstvo in ponos, ker mislim, da je to največja čast, da lahko zastopaš reprezentanco. No, ampak potem, ko človek zvede vpoklican, kaj se zgodi, a pokličeš prijatelje, rečeš, a pokličeš oči, mami, spet sem v repki, kako to zgleda? Ponavad me drugi kličejo, ker jaz bolj tako gledam maile pa to in tudi ta obmrežja, kjer se takoj to razve. Ponavad vedno nonu prvi pokliče, da sem v reprezentanci ali pa oči. Jaz pa definitivno sem potem vesel in ko grem na kavo s prijatelji, se vedno rad pohvalim. No, kot si že sam omenil, ko si igral za Slovenijo, si staknil poškodbo ključnice, oktobra proti Angliji, na to si spustil 3 tekme. Kako pa bilo spremljati svoje soigralce tako z razdalje poškodovan? Prvo tekmo, ko sem igral proti Albaniji, ko sem jo spustil, se spomnim, da sem bil lih, dobesedno sem prišel iz operacije 20 minut prej, pol ure prej, tako da je bilo vse bolj čuden, bolj meglen spomin na to tekmo, ampak definitivno nisem bil vesel, ko sem videl končni rezultat. Potem tekmi v Kopru, v naslednjem reprezentančnem ciklu sem si pa ogledal v živo. Bilo je pa, lahko rečem, da dost mučno, ker sem si želel pomagati na igrišču. Sedaj sta pred vami 2 zelo pomembni tekmi v lovu za mesti, ki vodijo na Evropsko prvenstvo in nasprotnik Kosovo. Verjetno je cilj 6 točk v tej akciji. Kako ti gledaš na ti 2 tekmi? Pa ja, definitivno je cilj vseh 6 točk. Mislim, da smo v manjšem zaostanku za mesti, ki vodijo v dodatne kvalifikacije ali pa direktno na Evropsko prvenstvo, ampak vseeno mislim, da lahko še ujamemo to in se uvrstimo, ampak moramo pa začeti pobirati vse točke, ki so možne. No, ravno na to se navizuje to vprašanje. Junija sta potem tekmi z Andoro in Anglijo. Verjameš, da lahko dejansko Slovenija gre do konca? Jo, seveda, da verjamem. Mislim, da smo videli že drugi polčas v Celju, ko smo v bistvu Angležom pokazali, kako mi igramo nogomet. Mislim, da lahko to ponovimo še enkrat tudi potem junija v Angliji in se uvrstimo naprej. Večji del mlade reprezentance igra v domačem prvenstvu. Kakšni so pa kaj odnosi med vami reprezentanti, ko se tako med prvenstvom srečujete na tekmah? Pa dobro, mislim, da je vsak vesel, ko se vidimo med sabo. Mislim, da je to ena pozitivna stvar, ker v bistvu neka klapa ostaja konstantno skupaj. Srečujemo se, vsak teden v bistvu srečaš nekoga, ker so reprezentanti praktično iz vseh prvih klubov v prvi ligi in mislim, da je to definitivno dobra stvar. In čisto za konec, verjetno, tako kot si že sam omenil, je v poklicu reprezentanco neka nagrada za dobro delo. Kako pa gledaš na ta del državnega prvenstva v dresu Domžal, svoje igre? Pa mislim, da začetek je bil ne samo za me, ampak za celo ekipo vrhunski. Mislim, da smo tista tekma proti Sežani takoj na začetku, ki bi se lahko oziroma morala odviti še bolj v našo smer, ker smo imeli na začetku res lepe situacije. Potem smo nanizali 3 zelo dobre zmage, take zanesljive. Potem smo pa nekako padali v nek krč, začel remizirati, ne zmagovati, puščati pike in na koncu smo tudi zgubili. Zdaj le tekmo v Celju in pa še točke proti Radomlju, ampak jaz mislim, da vse lahko še ujamemo priključek z najboljšimi ekipami. Benjamin, hvala. Hvala.